Serija U30+ je nastala v okviru inicijative z istim imenom, ki organizira Axioma že 10. leto. Inicijativa je posvečena mlajšim umetnikom in umetnicam za njihovo prvo razstavo in umetnike spremlja od samega začetka produkcije do končne prezentacije. To leto so za 10. obletnico so prvič povabili zunanjega kuratorja, v tem primeru mene, in sem na podlagi javnega razpisa oziroma open calla izbral 4 razstave. Prva izmed teh je razstava Žive Božični krebec in sledijo še razstava Eme Maznik-Antič in Maksa Briclja, Vida Koprivška ter Lare Reichman. Celotna serija, ravno ker je nastala na podlagi razpisa, nima javnega koncepta, so pa kljub temu projekti bili izbrani glede na določene sorodnosti ali pa skupne interese. Meni je bilo pomembno, da so v ospredju nekakšni materialni procesi, ekologija, tehnologija, in mislim, da pač projekti vsak na svoj način to tudi nagovarjajo. Razstava Žive Božični krebec se najbolj neposredno osredotoča na te materialne procese, ki se odvijajo izven galerijskega prostora, na ravni ali v skali, ki presega naš lokaliziran pogled. Bodi si gre to za ekstrakcije surovin, za infrastrukture, ki te surovine potem distribuirajo po svetu, in pa pač predstava oziroma schema sveta, ki s tem nastane kot logističen pojav, kot komputacijski pojav. Vse to se nekako opisuje v te objekte, ki so načeloma sami po sebi precej surovi in močeči. V ospredju je ravno njihov materialni aspekt, sami materiali, objekti v galerijskem prostoru Axiome so iz oksidirane kovine, in bolj kot sama forma jih zaznamuje ravno ta kemijski proces. Za umetnico je bil ta proces oksidiranja zelo pomemben in se nekako opisuje tudi v to v splošen pristop k celotni razstavi. Ta tehnični pristop, kako producirati te objekte, torej ne samo njihova forma ali estetski videz, temveč sami materiali in predvsem način njihovega oblikovanja so ti, ki potem nekako zaznamujejo gledalčevo izkušnjo. Ker, kot sem omenil, je fokus ravno na materialnih procesih, ki se odvijajo onkraj samega prizorišča, nama je z umetnico bilo zelo pomembno, da so dela razstavljena na fizični razdalji, ki presega sam galerijski prostor, in zaradi tega smo se odločili, da je razstava na dveh lokacijah. Ena je v samem galerijskem prostoru in druga v argentinskem parku, v zaklonišču. Tu se v bistvu tudi pojavi potem še ta tenzija med površjem in podtaljem. Po eni strani te oksidirani kovinski kosi, ki izgledajo kot kakšni ekstrahirani ostanki iz zemlje, in po drugi strani objekti, ki imajo določeno
tehnološko komponento so razstavljeni v zaklonišču pod zemljo in stran od galerijskega prostora. Za razstavo je pomemben določen tudi spekulativni aspekt, torej gre za neko inscenacijo, objekti so postavljeni v ta okolja, ne kot umetniška dela v White Cube galerijski prostor, temveč v bistvu kot objekti, ki uporabijo, že apropriirajo določene prostore, kot je to zaklonišče na primer, in njihovo asociacije, ki so s takšnimi prostori povezane. In s tem gradijo v bistvu svoje pomenske strukture, so sugestivne na ta način, vendar ne preveč, kljub temu ostajajo rahlo odtojena, težko jih je brati, ne ponujajo veliko izhodiščnih točk v tem smislu. Hkrati so pa tudi v bistvu, se mi zdi, da se dosti v odnos postavljajo prek nasproti, že na ravni samih materialov, torej ne gre samo za neke apropriirane kovinske kose, ki so oksidirani, ampak gre tudi za zelo sintetične materiale. Eno izmed umetniških del je 3D tiskano in osnovani na podlagi topologije, ki jo NASA uporablja za grajenje stabilnih struktur z minimalnimi materiali, ali pa pač v bistvu aluminij, ki je stisnjen v enega izmed objektov, ta aluminij, kakor umetnica razlaga, gre v bistvu za odpadni material iz klimatskih naprav, za v bistvu najmanj vreden sam po sebi, material, ki se ga ne da zares, oziroma ga ni vredno reciklirati. Stisnjen in kompresiran, potem iz njega umetnica naredi fizično valuto, valuta, ki je zares ne moremo izmenjati, ampak stoji nad mestu nepremična in je v tem smislu njena vrednost povsem samo simbolna, kakor se ji pripiše tekom razstave. Reference, ki jih umetnica uporablja, so, ne bi rekel, da so povsem ključne, so bolj, se samih tako razumem, postranskega pomena, pa vendar jih je precej. In naprimer v samem galerijskem prostoru v Axiomi je pomemben element mreže oziroma grida, kjer ne gre za preprosto objekt, ki bi bil dan v galerijski prostor, temveč gre za na nek način mrežo, ki se razprostira onkraj galerijskega prostora. Zaradi tega so tudi ti masovni objekti v bistvu postavljeni v nekem v neki konstelaciji, v neki konstruktu, ki ima določeno virtualno komponento. Čeprav gre za zelo masivne kovinske kose. In pa po drugi strani, poleg same mreže oziroma grida, pa tudi kot sam naslov namiguje strata kot na nek način geološka terminologija, ki napeljuje na plasti zemlje. Se pravi, ponovno ta spekulativni aspekt umetniških del, ki jih postavlja bolj v odnos do nekega širšega prostora, planetarnega prostora, kot pa zamejen na abstraktni prostor, bodi si White Cube galerijskega prostora ali pa za posem naš vsakdanjo lokaliziran prostor, v katerem pač se gibamo in živimo. Te reference, ki so uporabljene oziroma vključene v samo razstavo,
so na nek način, tako kot sam naslov namiguje, se tudi plastijo in jih je težko izolirati in jih izpostaviti ali pa razložiti kot koncept, ki nekako pojasnuje umetniška dela, temveč so podobno kot sama umetniška dela zgolj koordinate na sistemu, ki ga gradi umetnica.